Prvi v nizu bo jutri, ko v soteski v Hudičevem turnu gostuje avstrijski trio ansambl Rosarum Flores iz Innsbrucka. Na sporedu imajo sijajen program, čudovit program enega najlepših glasbenih obdobij, to je Elizabetinci v Angliji, čas kraljice Elizabete I. Imajo ves program razdeljen v 4 dele, en je v ljubezni, en je v plesu, en je v slavčku. Gre za špico evropske produkcije, pravi Ramovš. Temu sledi koncert 15. avgusta v Brežiški viteški dvorani, v katero prihaja orkestra San Marco di Pordenone iz Italije. Na sporedu pa izključno Vivaldi, ne? Koncerti in določene arije. Ne? Tako da bo tudi tukaj tak fajn dogodek. Ne? Festivalsko dogajanje bodo zaokrožili v Slovenski Bistrici 25. avgusta skupino Projekt Lazarus iz Zagreba z baročno glasbo Shvara. Torej vsi ti dalmatinski otoki, a ne, so bili tudi močni kulturni centri v 16. 17. stoletju in tukaj gre pravzaprav en ta Daniel Nembri, ne, je pravzaprav relativno slabo poznan skladatelj. To bo koncert za sladokusce, napoveduje Ramovš. Za prihodnje leto pa upa, da bo koncertov več in da bo prišlo do sprememb tudi na ravni kulturne politike.